Sam to ni prav gondola. Gondola so velike. Ne, gondole so različne. Ne, gondole so več oni velike. Kaj pa to? To se mi reče malo drugače. Jajčke. Jajčke si reče. To je gondola drugače. Ne. Vse so gondole. Gondole, kako ste komodom za nosom? To je ta hribček. Kaka gužva, oj. A je bilo ali ni bilo? Ni bilo. Ni bilo. Ko dol se pa noben ne vozi.